Ključnega pomena je, da se mladi zavedajo, da imajo priložnost in da imajo prostor, kamor lahko pridajo ljudi, na katere se lahko obrnejo in ki so jim pripravljeni ob njihovi poti pomagati. Startup Generator je program, ki je odprt, ki ne izključuje, ampak ponuja enormen potencial in odpira široke priložnosti za vse. Za tiste, ki so pripravljeni trdo delati in razvijati svoj posel v dolini, kjer marsikdo reče, da ni prihodnosti. Jaz pa pravim, da je prihodnost danes zbrana v podjetniškem centru Standard, v Saša inkubatorju in ta prihodnost temelji na kreativi, na zagnanosti, na entuzijazmu in predvsem na norih idejah, ki jih imajo mladi. Ponujamo pa kvaliteten program, skozi katerega bodo ekipe dobile potrebna znanja na osnovi poslovnega modela, prodaje, marketinga, financiranja, tudi priprave na pitch. In skozi ta program bodo njihove ideje zrasle do te mere, da bodo na koncu pripravljeni na final pitch pred strokovno komisijo, katera bo tudi izbrala zmagovalce in podelila točke za prijavo na razpis Mestne občine Velenje, ki bo trem podjetjem z najvišjim številom točk omogočilo dostop do 10 000 evrov nepovratnih sredstev. Sem Nana Špital, prihajam iz Velenja. V bistvu sem že kar 12 let blogerka oziroma lepotna poznavalka, strokovnjakinja. Zato sem izbrala ta startup, da dam v bistvu to v svoj posel na nov nivo, da v bistvu res dosežem neke stvari, ki jih mogoče sama z sabo ne morem. Da je to super, ker imamo mentorje, izobraževanje, res lahko dobiš tisto, kar potrebuješ. Jaz sem Robert Vogrinec, prihajam iz štajerskega konca Ptuja. In moj projekt je dating app, takšnega, ki še niste videli. Pričakujem, da bo vsakega kandidata od današnjega, ki sodeluje, tukaj postalo na realna tla in bo povedalo, če smo sploh narejeni s prave mase za to, kar želimo ustvariti. Hočemo samo svet spremeniti na boljše mesto. Moje ime je Simon Šimek, prihajam iz Medflujem in Mariborom iz Hedoš. Delamo pa na novi vrsti oziroma na bioresonančnem projektu. Kot je Nikola Tesla rekel, v tistem desetletju, ko bomo osvojili nefizikalno materijo, bomo naredili v 10 letih več, kot smo naredili v 100 letih prejšnjega življenja.